Afriško državo Gabon v veliki meri porašča deževni pragost oziroma džungla. Tako so tudi šole včasih kar sredi džungle. Eno takih obiskujeta tudi Lorin in Kristjan. Če med poukom pogledata skozi okno, včasih vidita tudi slone. Da, c'è sûr qu'ils sont passés la nuit. Là, c'est un éléphant. Ils viennent jusqu'au village. Comme il y avait encore les mangues, ils venaient. Et la nuit, ils mangent, ils sucent les mangues, ils sucent les mangues. Tu vois, parfois ils font tomber de bois et ils retournent. Sloni so največje kopenske živali. Poznamo azijske slone, afriške savanske slone ter afriške gozdne slone. Gozdni sloni živijo v tropskem deževnem pasu in torej tudi v državi Gabon. Afriški gozdni sloni so manjše rasti, temnejše barve ter imajo zaobljene uhlje. Veljajo za sramežljive in do ljudi niso sovražni, ale če se ne počutijo ogrožene. Ker so to ogromne živali, ki se gibljajo hitreje od ljudi, sta se Lorin in Kristjan naučila, kdaj se jima ni pametno približevati. Je garde ses oreilles, il recule, il garde la patte et puis il crie. Po pouku gresta Lorin in Kristjan pogosto opazovat slone. Pri tem pa sta seveda zelo previdna.